kako se lepo znajo zavrtiti naši mladi folkloristi, mar ne? To imaš pa prav. Ampak za odrom nas že čaka hip-hop plesna skupina Elipsa. Veš, če se ne motam, to ti hip-hopov, ki je učil na plesne učilce, daj pomagaj, no. A veš, Urša Nagliče, tista, ja. Kaj pr maestro tu plesala, ki ja. So posod zmagali, pa tiste medalje ja. Pobirali, pa pokali. Sej, pa ni čudo, ne, da so tudi naši ti hip-hopovke to dobre. Pa dajmo jih kar gor povabiti, a ne? No, izvori, Adrian, čast na povedi tvoja. Hvala tedej. Draga občinstvo, na odr prihaja hip-hop plesna skupina Elipsa s koreografijo Girls Gone Wild, ali po domače Divja dekleta. Every day is your birthday night.